Prvi polčas smo odigrali res na visokem nivoju. Obranili smo se vse, odreagirali na vse, kar smo se pripravili cel teden. Žal, ne vem, kaj se spet ponovno zgodilo v drugem polčasu, to moramo popraviti, se tukaj potonemo in potem se težko dvignemo in lovimo rezultat. So bile odločilne tudi mogoče nekatere sodniške odločitve? Mi se na sodniške odločitve ne obračamo, igramo svojo igro in se ne ukvarjamo z njimi.